Lepo pozdravljeni na današnjem online informativnem dnevu na Fakulteti za upravo, v okviru katerega vam bova z magistro Damjano Keržič predstavili EŠD študij na daljavo, ki ga izvajamo za izredne študente na visokošolskem strokovnem študijskem programu uprava. Moje ime je Nataša Ferderber in vas bom danes vodila skozi splošno predstavitev, v okviru katere boste izvedeli nekaj o razlogih za vpis na našo fakulteto, zakaj izbrati ta študijski program, zakaj se pravzaprav odločiti za EŠD študij na daljavo, kakšni so pogoji vpisa, kakšne plačilne pogoje imamo in sama značilnosti študijskega programa, kar se tiče predmetnikov. V drugem delu se mi bo s predstavitvijo pridružila višja predavateljica magistra Damjana Keržič, kot povedano že uvodoma. Magistra Keržičeva je predstojnica EŠD študija na daljavo in vas bo v primeru, da se boste odločili za vpis tekom študija tudi učila pri informacijskih predmetih, pri računalniškem praktikumu. Danes pa vam bo predstavila, kako poteka pouk v spletni učilnici. V tretjem delu pa je nekako namenjen čas za vaše vprašanja, ki pa jih seveda lahko postavljate tudi tekom predstavitve v klepetu. Zato vas vabim, kolikor se vam poraja kakšno vprašanje, da ga kar zastavite v klepetu, kot že rečeno, potem pa se lahko ob koncu predstavitve tudi pogovorimo. To je sedaj začetek naše današnje predstavitve. Na sliki vidite stavbo naše Fakultete za upravo. Smo inštitucija z najdaljšo tradicijo izobraževanja s področja javne uprave in v slovenskem prostoru obstajamo že od leta 1956. Smo tudi članica Ljubljanske univerze. To je najstarejša in največja ter najboljša slovenska univerza, ki se med drugim po lestvici Central World University uvršča tudi med 1,9 najboljših univerz na svetu. To sta dva zelo pomembna podatka, ki, bom rekla, nekako v začetku igrata pomembno vlogo pri tej odločitvi, zakaj se odločiti za vpis na našo fakulteto in zakaj morda ne na kakšno drugo fakulteto, ki morda ponuja podobne programe. Tole, kot že rečeno, je naša stavba. Nahajamo se v kampusu za Bežigradom. V naši okolici so tudi ekonomska fakulteta, fakulteta za družbene vede in pedagoška fakulteta. Naši programi se ves čas evalvirajo, preverjajo, se pravi, kakovost dela je tudi eden od razlogov, ki jo nekako upoštevamo, ko se odločamo za tako pomembne življenjske korake, kot je izbor študija na fakulteti. Naši študijski programi se preverjajo tako notranje, se pravi, vsako leto izvedemo evalvacijo študijskih programov, preverimo vsebine, če so še ustrezne za potrebe trga dela. Te vsebine pa se tudi preverjajo v mednarodnem okolju, tako imajo naši študijski programi tudi zelo prestižno mednarodno akreditacijo EAPA. So pa tudi naši magistrski programi oziroma naš magistrski program uprave, upravljanja javnega sektorja, pa je tudi v združenju teh magistrskih študijskih programov z področja uprave v evropskem prostoru. Olimpijski komite Slovenije nam je tudi podelil priznanje za športnikom prijazno fakulteto, kar pomeni, če je kdo med vami, ki ima kategorizacijo, se pravi, ki je kategoriziran športnik, je vabljen, da se vpiše k nam, ker lahko dobi tudi prilagojen študijski proces, ki mu bo omogočil združevanje tako študija kot tudi samih treningov. Torej, odločitev za študij
vpis na Univerzo v Ljubljano, Fakulteta za upravo kot vodilna inštitucija na tem področju v slovenskem prostoru in pa kakovost dela so eni glavnih razlogov, ki se upoštevajo pri odločanju. Sedaj pa, kakšna je pa značilnost tega e-študija na daljavo? Gre za posebno obliko izobraževanja, ki jo ponavadi izberejo kandidati, ki se ne morejo odločiti za vpis na redni študij izobraževanja, in ta e-študij na daljavo omogoča nekako usklajevanje poklicnega in zasebnega življenja. Kako je organiziran sam študijski proces? Je na način, torej, da se izvaja modularno. To pomeni predmet za predmetom, nekako v glavnini poteka izvedba predmeta v 5 tednih v e-okolju. Nekako 3 tedni so namenjeni študijskemu procesu, torej e-predavanja in pa kontrolne aktivnosti, 2 tedna pa sta namenjena sami pripravi na izpit. Nekje 5. teden, nekako imamo v načrtu 5. teden v petek, pa običajno potekajo tudi izpiti. Za ta način študija se odločajo tudi tisti študenti, ki bi se sicer lahko odločili za redni študij, pa so iz oddaljnejših krajev in bi jih recimo življenje v Ljubljani v končnem znesku morda prišlo dražje, kot znaša sama šolnina na tem programu. Kako sicer poteka program? Čisto natančno vam bo predstavila, kot že rečeno, magistra Kerčičeva, tako da si boste lahko predstavljali, kako to vse skupaj poteka v učilnici. Je pa zagotovo to zelo prijazen način, ker niste vezani na neke ure, kot bi bili, če bi se udeleževali predavanj ex katedra, torej predavanj na fakulteti, ko se začnejo ob določeni uri in morate biti takrat prisotni. Tle si lahko študij organizirate po meri, se pravi, če vam paše, začnete zjutraj pred službo, po službi, kadarkoli. Pomembno je, da izpolnite tiste aktivnosti, ki so pogoj, da se lahko prijavite na izpit. To bo razloženo v nadaljevanju. Značilnost našega visokošolskega strokovnega programa je interdisciplinarnost. Pravzaprav so vsi naši študijski programi interdisciplinarni. Kaj to pomeni? To pomeni, da boste skozi študij se seznanili s tistimi področji, ki jih potrebujete takoj, ko se zaposlite kjerkoli, praktično v upravah javnega ali zasebnega sektorja. Spoznali boste področja, kot so upravo, statistika, informatika, ravnanje s človeškimi viri, skratka nekaj, kar vam bo pomagalo, da se boste lahko takoj znašli v nekem delovnem okolju, ko se boste zaposlili. Izobražujemo nekako bolj na širino, naši predmeti niso tako ozko usmerjeni, da bi jih recimo študirali nekje popolnoma v detalje, recimo ekonomija, ko imate mikroekonomijo pa makroekonomijo, ampak gre se za to, da dobite tista znanja, ki vam res pomagajo, da se znajdete hitro v službi. Pogostokrat rečemo, da izobražujemo multipraktike, ne. Zdaj, za koga je študij na Fakulteti za upravo, ne samo na tem programu, pa tudi na ostalih programih, ki jih ponujamo, najbolj primeren? Najbolj primeren je morda za tiste študente, ki ste bolj družboslovno usmerjeni, pa ne veste čisto dobro, kaj konkretno je tisto, kar bi izbrali. Vse po malem vas zanima, pa nič konkretnega. Če ste v taki situaciji, so naši študijski programi, med njimi tudi visokošolski strokovni študijski program, najbolj primerni za vas. Na visokošolskem strokovnem študijskem programu je veliko praktičnega usposabljanja, se pravi, učenje na tem programu je zelo povezano s prakso. Ne greste toliko v teorijo, greste v obravnavo praktičnih primerov, v 3. letniku pa imate tudi prakso. Če ste izredni študenti in ste zaposleni, se vam praksa lahko prizna na osnovi vaše prošnje, ki jo podate,
V takem primeru pač samo skozi problemsko nalogo obdelate neki problem s pomočjo mentorja v organizaciji in s pomočjo mentorja na naši fakulteti. Na koncu boste pridobili toliko znanja, da vam bodo, kot že rečeno, to znanje vam bo omogočalo različne možnosti zaposlitve. Naši študenti delajo praktično povsod. Največ jih je na upravnih enotah, v javnih zavodih, v občinah, na ministrstvih, nekaj tudi v EU administraciji, tukaj se že uveljavljamo z enim od naših študijskih programov, pa tudi diplomanti iz visokošolskega strokovnega študijskega programa uprava so zaposleni v inštitucijah, ki sodelujejo z Evropsko unijo, v podjetjih, kot vodje pisarn, kot vodje projektov, kot strokovnjaki z področja javnih naročil. Veliko naših študentov pa, kot je to za to obdobje značilno, ustanavlja tudi lastna podjetja. Naši študenti zasedajo različna delovna mesta v teh inštitucijah, so vodilni strokovnjaki na nekem področju, recimo študenti fakultete za upravo so eni najboljših študentov z področja upravnega postopka. Potem so generalni sekretarji na ministrstvu, so ustanovitelji znanih blagovnih znamk, veliko je načelnikov upravne enote, imamo tudi nekaj županov, direktorjev marketinga. Je pa tudi veliko naših diplomantov zaposlenih tudi na naši fakulteti, kar veliko pove o tem, da stavimo, če lahko tako rečem, na lastno blagovno znamko, torej na naše študente. Ko gredo razpisi za zaposlitve v objavo, se skuša vedno poiskati najprej, če je kakšen primeren kandidat ali pa kandidat, ki bi ga služba zanimala med našimi diplomanti. Tako denimo je prvi doktorant naše fakultete, trenutni dekan, profesor dr. Janez Stare. Veliko učiteljev, ki jih boste srečali tekom študija, je zaključilo študij bodisi na vseh 3 stopnjah, 1., 2., 3., se pravi na dodiplomskem, podiplomskem programu. Veliko pa je tudi tistih, ki delujemo na fakulteti kot podporne službe, torej smo v strokovnih vodah, tudi jaz med njimi. Jaz sem bila tudi diplomantka te fakultete, zaključila sem študij tako na 1. kot tudi na 2. stopnji, tako da lahko iz prve roke potrdim, da sem dobila zadostno širino, da lahko uspešno, če kolikor se le da, opravljam svoje delo in ne dvomim, da boste to tudi vi. Sam študijski program traja 3 leta, tako kot vsi naši dodiplomski študijski programi, in je ovrednoten 180 kreditnimi točkami. To je morda nekaj novega za vas. Bolonjska deklaracija je prinesla vrednotenje študija v kreditnih točkah. Kaj pomeni ena kreditna točka? Se meri, koliko časa potrebuje študent, recimo za eno kreditno točko, nekje je bilo izmerjeno 25 do 30 ur, nekje je enako ena kreditna točka. Tako da potem preračunate, če ima predmet 6 kreditnih točk ali pa 8 kreditnih točk, tako nekako se poskuša ovrednotiti sama težavnost predmeta. Torej, visokošolski strokovni program kot redni ali kot izredni študij, danes je pač ta predstavitev namenjena e-študiju na daljavo. Ob zaključku študija boste pridobili naziv diplomant oziroma diplomantka upravnih ved in za izredni študij imamo na voljo še nekaj mest, vse skupaj pa je razpisanih 50. V 3. letniku lahko redni študenti izberejo med 2 smerema, torej med javna in poslovna uprava. Na izrednem študiju pa je možen izbor v 3. letniku zaenkrat samo smeri javna uprava. Če bo tako tudi čez 3 leta, ko boste vi prišli v 3. letnik, bomo videli, vedno se preverja interes študentov in potem se pač ponudi tista smer, za katero se odloči večina vpisanih študentov.
Kdo se lahko vpiše na ta program? Na ta program se lahko vpišete vsi, ki ste zaključili študij bodisi z zaključnim izpitom, na katerem koli srednješolskem programu, s poklicno maturo ali splošno maturo. Kakšnih posebnih diferencialnih izpitov vam ni potrebno upravljati, se pravi, za enkrat velja, da lahko samo, da zaključite srednjo šolo, se lahko prijavite na ta študij, ni pa še opredeljeno področje, iz katerega se lahko vpišete. To se z nekimi zakonodajami lahko v prihodnje spremeni, tako da izkoristite tudi to možnost, če morda prihajate iz neke srednje šole, ki po vsebini nekako ni sorodna materiji, ki se obravnava tekom tega študijskega programa, potem je smiselno izkoristiti vpis še sedaj. Cena izrednega študija je 2200 evrov za letnik, možno pa je plačilo na 6 obrokov, ter pa sama vpisnina, ki je prvo leto 32 evrov, potem pa ob vpisu v drugi in tretji letnik je nekoliko manjša. Obroki so, prvi obrok znaša 380 evrov in se plača ob samem vpisu, ostalih 5 obrokov pa te 5 obrokov je nekoliko nižja cena. Računi se vam seveda izstavljajo potem avtomatično, tako da nekakšnih, da bi morali hoditi zaradi tega na fakulteto, ni potrebno. Tako prijave kot tudi sami vpisi potekajo popolnoma in izključno online, celoten postopek je digitaliziran, tako da vam ni treba skrbeti, da bi morali v času, ko bodo dejansko potekali vpisi, priti na fakulteto. Zdaj, prvi prijavni rok je že mimo. V drugem prijavnem roku, kot že rečeno, je ostalo na voljo še nekaj prostih mest in bodo razpisana v času od 20.8. do 27.8. Takrat boste lahko oddali prijavo preko spletnega portala Ministrstva za izobraževanje, to je ta portal evšgov.si. Obvezna je prijava, brez prijave ni vpisa. Torej, če se ne boste prijavili, se kasneje ne boste mogli vpisati, prijava pa vas ne zavezuje k vpisu. Torej, če se boste prijavili, ko bo odprta prijava in se boste potem v septembru mesecu, v drugi polovici, ko boste izvedeli rezultate izbirnega postopka, premislili, se vam seveda ne bo treba vpisati, ker v tem postopku samega vpisa ločimo 2 koraka, torej prijava in vpis. Za izredni študij bodo zagotovo na voljo še prosta mesta, to je bil včasih tako imenovani tretji prijavni rok. Trajal bo samo dobrih 24 ur, od 23. do 24.9. do 12. ure in do takrat boste lahko oddali prijavo. Kot že rečeno, nekje okoli 25. septembra boste na tem portalu evšgov dobili sklep o izbiri in potem po elektronski pošti tudi naša navodila za vpis, ki bo potekal elektronsko in zelo kratek čas boste imeli na voljo, ampak bom rekla 24 ur na dan do 30.9. Do vključno 30.9. se boste lahko vpisali, če boste na študij na visokošolskem strokovnem študijskem programu uprava ali na katerem koli študijskem programu, ki bo predstavljen tudi jutri na drugem informativnem dnevu, prijavili. Če je kdo med poslušalci, ki je zaključil kakšno višješolsko izobraževanje ali pa ste vpisani na enem drugem študijskem programu in vam tam študij zaradi različnih razlogov ne ustreza, se lahko prijavite za vpis v višji letnik, to je tako imenovani vpis po merilih za prehode in ta je možen, če je možno iz programa, iz katerega prehajate, priznati najmanj polovico kreditnih točk. Torej, to so kakšni višješolski programi, zaključeni največkrat ali pa če nekdo pač obiskuje neke
fakultete, ki so po vsebini blizu naši, in če je na koncu možno priznati predmete, ki jih je študent že opravil in je to priznanje v nekem zadostnem številu, se pravi v tem primeru 90 kreditnih točk, potem lahko nadaljuje študij v drugem oziroma v tretjem letniku, odvisno od predmetov, ki so mu priznani. Tukaj je še nekaj mnenj študentke in pa študenta, ki sta pač izrazila svoje mnenje glede samega študija, zakaj jima je bil ta študij všeč. Tako da to je tudi objavljeno, bo tudi objavljen posnetek tega informativnega dne na družabnih omrežjih, pa si boste lahko njuna mnenja tudi prebrali. Toliko zaenkrat iz moje strani, prepuščam besedo magistri Keršičevi, da predstavi, kako poteka študij v spletni učilnici. Magistra Keršičeva, izvolite. Hvala. Bi pa jaz mogoče, preden začnem, povprašala vse ostale sodelujoče prisotne, če ima kdo že zdaj kakšno vprašanje, preden pogledamo učilnice, karkoli v zvezi z organizacijskim, administrativnim in tem vidikom, ki ga je povedala moja kolegica Nataša. Je mogoče že kakšno vprašanje? Zdaj v klepetu vidim, da ne. Lahko se tudi oglasite, ker vidim, da imate tudi mikrofone priključene. Jaz bom pokazala v bistvu konkretno naše okolje, kako izgledajo učilnice, kako smo si organizacijsko postavili učilnice, tako da vam bom pokazala preko zaslona in vas vodila preko nekega testnega študenta. Skratka, kako bi videli, ko se povežete v naš sistem za e-študij. Samo da priklopim še moj zaslon. Takole. Skratka, jaz upam, da se vidimo, da vidimo zaslon. Če ni, lahko tudi... Se vidi, ja. Tole je naša vstopna stran. Vsak študent vidi na svoji strani svoje predmete, se pravi tiste, v katere je vpisan. Tukaj imamo sicer testnega študenta, ki je vpisan v mnogo predmetov, predvsem zato, ker z njim pregledujemo tudi, kako se določene aktivnosti vidijo v tej učilnici. Vsekakor pa so naše učilnice postavljene v Moodle okolju, preprost za uporabo. Vsekakor vidim, da študentje nimajo z njim velikih problemov. Imamo pa v prvem tednu vedno uvodno učilnico, ko se študentje spoznavajo s tehnologijo. In ta uvodna učilnica se imenuje pripravljalnica. Tukaj imam tudi jo na prvem mestu prikazano, če mogoče stopimo v to pripravljalnico, ki ima zelo podobno obliko kot vse ostale učilnice. Skratka, naši predmeti so razdeljeni po nekih odsekih, razdelkih. V EŠD študiju to pomeni 5 tednov in vsak teden ima svoj razdelek. Tale pripravljalnica je razdeljena na teh 5 dni, zato ker vsak dan v tednu predelamo neko snov, ki jo potem skozi celotno študijsko obdobje tudi uporabljate, se pravi tehnologijo od tega, kako se oddajajo naloge, kako se oddajajo kvizi, kako se komunicira, kako se dodajajo datoteke in podobno. Potem imamo ob desni strani vedno dodan en tak blok, ki prikazuje, koliko ste v sami učilnici že naredili. Se pravi, barvajo se kvadratki, s tem se prikazujejo napredek posameznega študenta. Vsak študent vidi samo sebe, seveda, kako je uspešen v tistem predmetu. In spodaj še status zaključevanja predmeta. Zdaj, kolegica Nataša ni še nič povedala o naših pogojih dela pri predmetih. V EŠD načinu dela imamo pripravljeno vedno enak postopek zaključevanja predmeta, ko rečemo, to so zahtevani pogoji za to, da lahko pristopite na izpit. Kot je že omenila, je poudarila, da časovno skoraj ni omejitev, ampak ena sama omejitev pa obstaja. Ko je konec predmeta, morajo biti zaključeni te obvezni deli predmeta. To so kvizi, ki jih je v vsakem EŠD učilnici, zdaj bomo pa kar v eno od konkretnih predmetov se postavili, pa pogledali malo, kako izgleda. V tedenskem, 5-tedenskem izdelanem predmetu so prvi 3 tedni namenjeni delu, predelavi snovi in podobno. In v tem tednu
se izmenjujejo 4 vsebine v vsakem od tednov. 4 vsebine, vsaka vsebina ima nek uvodni video na to temo, potem se pojavijo določeni študijski viri, to so lahko datoteke, PDF dokumenti, PowerPoint dokumenti in na koncu vsebine in nek kviz, ki pregleduje zelo, jaz bi rekla, bolj površno kot poglobljeno znanje tiste tematike. Vsak kviz je potrebno rešiti zato, da usvojite pogoj za pristop na izpit. Skratka, 12 kvizov, ki so obvezni in jih je treba izdelati v času 5 tednov. Ni omejitev na dneve, na ure, ampak samo z zaključkom predmeta se morajo ti kvizi tudi uspešno, to pomeni, da morate biti vsaj 55% uspešni na vsakem od kvizu, zaključiti. To so ene od obveznosti, ki jih je treba vedno narediti, in te kvizi se tukaj le zgoraj barvajo, in potem sta tukaj se zelo dobro vidi še 2 dodatni obveznosti, to pa sta 2 daljši nalogi. Ti 2 daljši nalogi nadomeščata vaje pri samem rednem študiju, tako da so malo bolj obširne in vas pripravljajo prav enako kot kvizi na izpit, ki se za vas kot izredne študente, prav kot izredni rok pojavi ob koncu predmeta. Zdaj, predmeti se izvajajo, lahko bi rekli, tako v blokih, delno se prekrivajo, zato ker imamo kar nekaj predmetov in razpored čez celotno študijsko leto ni možen, da bi se ne prekrivali, ampak stremimo k temu, da se čim manj prekrivajo, tako da v bistvu ob koncu teh 5 tednov vas čaka izpit na predmet, ki ste ga zaključili. In to je samo izpit za vas. Medtem ko vsi ostali izpitni roki, ki se potem še kasneje izvajajo, se pa izvajajo v času rednih izpitnih rokov. Ta pa je izrecno in samo namenjen vam. V vsakem predmetu imamo poleg snovi tudi neke vsebine oziroma aktivnosti, ki so pa namenjene komunikaciji ali pa debatam o snovi. In to so forumi. Imamo osnovne forume in imamo forume, kjer se govori o temi predmeta. Skratka, tukaj lahko komunicirate samostojno vi z predavateljem oziroma vam predavatelj zastavi kakšno nalogo, kakšen izziv tistega tedna, ko ga potem predebatirate znotraj foruma. In ker je to študij na daljavo, imamo, to bi pa rekli, te srečanja v živo, preko videokonference. Zdaj ta trenutek smo v Zoomu, v EŠD učilnicah imamo Big Blue Button konference in te videokonference so obvezni del vsake učilnice in sicer se obvezno izvede prva uvodna v prvem tednu, čisto na začetku, zato da se kot prvo spoznate s predavateljem, da vam pove, kakšna bo vsebina predmeta, da se pomenite v sistemu dela in potem na koncu, ob koncu zadnjega tedna, zato da nekako predebatirate, kaj so vsebine izpita, kaj vas mogoče vas zanima v zvezi z izpitom. In to sta obvezni 2 videokonferenci. Obstajajo pa še vmesne, glede na to, kakšna je snov, če se nekako vidi, da bi bilo potrebno karkoli še dodatno spredavati, se lahko videokonferenca skliče tudi v času tistih 5 tednov izvedbe predmeta. Zdaj skozi govorimo o 5 tednih, in to je nekako običajen način izvedbe predmeta. Imamo pa prav v prvem letniku en daljši predmet, to je jezik, ki poteka 9 tednov in ta jezik se seveda vedno prekriva še z izvedbo nekega drugega predmeta in imamo še 2 krajša predmeta, to sta pa iz informacijskega dela, ki sta pa 4-tedenski izvedbi predmeta. Pri jeziku mogoče, samo tako, da veste, izvajamo angleščino in nemščino in jezik je za redne študente celoletni predmet, ne, za vas pa potem pride 9-tedenska izvedba. Zdaj mogoče, če se vrnem na osnovno vstopno stran pred tega našega spletišča, kjer imamo učilnice, imamo ob desni strani pomoč za študente. Se pravi, imamo
video vodiče za tehnologije za študij, ki so na voljo vse skozi, čez celotno študijsko leto, se pravi, če vam kakršnakoli vsebina tehnologije, ne vem, uporaba videokonference ali pa uporaba kakšnega oddaje naloge in podobno, dela preglavice, imate tukaj notri video vsebine, ki vam povedo, kako po korakih se stvari uredijo. Imamo tutorsko učilnico, se pravi, imamo študente tutorje, ki vam pomagajo ob študiju, nanje se lahko obrnete glede na predmet, imamo predmetne tutorje, ki svetujejo, pomagajo študentom pri delu pri določenem predmetu. In seveda imamo še pomoč, ki je pa pomoč naših informatikov, službe za informatiko, če se vam karkoli zatakne v zvezi s tehnologijo. Tako da na vsakem koraku, če se karkoli zgodi, da ne znate naprej glede tehnologije, imate pomoč ali v samih video vsebinah ali pa preko e-mail naslova e-izobraževanja. Mogoče še to, da poudarimo, zakaj so potrebni pogoji ob koncu zaključenega dela predmeta tudi izpolnjeni. Če teh pogojev ne izpolnite, potem v tistem študijskem letu, ko obiskujete ta predmet, na izpit iz tega predmeta sploh ne morete. Kratka, za vas je neka obveza, če želite, da boste nekako brez dodatnih stroškov predelali predmet, da opravite teh 12 kvizov plus 2 interaktivni nalogi. Kajti v primeru, da se ta izvedba vaših kvizov ali pa interaktivnih nalog v tistih 5 tednih ni šla, pomeni, da bi morali drugo študijsko leto za isti predmet ponovno plačati, zdaj verjetno mi bo kolegica Nataša pomagala, koliko, če bo koga zanimalo, ampak treba je plačati za ponovno aktiviranje statusa študenta, ki lahko dela te obveznosti. In ko jih pa enkrat naredite, pa te obveznosti trajajo celotno vaše študijsko obdobje. Se pravi, ne zamrejo z študijskim letom. Tako da se vsaj to redno delo splača v vsakem predmetu opraviti, tudi če tisti trenutek ne želite iti na sam izpit. Seveda pa so vedno izjeme. Če imate kakšne konkretne stvari, ki so vam onemogočile izdelavo teh izvedb, kviza ali pa interaktivne naloge, se lahko obrnete tako na predavatelja z tistimi opravičenimi razlogi in se določene stvari dajo tudi podaljšati. Tako da vedno smo tukaj korak proti vam, da se dogovorimo tudi za kakšno drugačno obliko, potem da se nadoknadi tisto delo, ki je bilo takrat zamujeno. Tako da mogoče toliko zdaj z moje strani, če ima kdo kakšno vprašanje. Ja, magistra Keržičeva, vprašanje bodoče študentke je bilo, kakšno tehnologijo potrebujejo za študij, mogoče tukaj, ja. Zdaj, dovolj je nek dosti zmogljiv računalnik, če temu tako rečemo, kar zdaj po mojem sploh ni več problem. Internetna povezava vsekakor, in kot vidite, jaz niti nimam, zdaj, če je vaš računalnik sposoben, niti ni potrebno imeti slušalk in mikrofona ločeno, tako da jaz mislim, da zdaj v tej dobi, kar smo zdaj, ni problema z tehnologijo. Vi lahko tudi vse tole, kar sem zdaj pokazala, spremljate tudi na telefonih. Edina stvar, ki je problematična na telefonih, je, kvizi se celo dajo rešiti, je oddaja interaktivne naloge, ker zato boste potrebovali Word, Excel mogoče, ampak oba programa so študentom na voljo preko Univerze v Ljubljani. Namreč, ko ste vpisani kot študentje, imate dostop do Officea 365, skratka, tudi tukaj programske opreme ne potrebujete. Še kakšno, se mi zdi, da mi je Ja, je. Sprašuje študentka, kako je z izpiti, ali so online. To smo sicer povedali, ampak vseeno morda poudarek pa primerjava s tem obdobjem, v katerem smo ga zaključili. Tako, izpiti niso online, če se bo le dalo, kajti izpiti naj bi bili enakovredni izpitom rednih študentov, zato ker je tudi ta
EŠD študija, enakovreden rednemu študiju. Tako da izpiti potekajo na fakulteti. Zdaj v tem dobi, ko smo imeli letošnje študijsko leto, pa lansko polovično študijsko leto, pa seveda so potekali online izpiti, ker so potekali tudi za redne študente online izpiti. Drugače pa ne prakticiramo izpitov v online izvedbi, se pa lahko dogovorimo na koncu, recimo za zagovore diplom, to pa se da, ni vedno potrebno priti zagovarjati na fakulteto, to se je pa že zgodilo. Še eno vprašanje vidim, sam jaz ne vem, kje si naj vključim, zdaj, ko imam zaslon postavljen čez vse. Je samo zahvala. Imate še kakšno vprašanje, kar vprašajte, karkoli vas zanima? Kako je s prakso? Ja, praksa, kot že rečeno, je v 3. letniku. Če ste nezaposleni in nimate delovnih izkušenj vsaj 6 mesecev, ki bi jih lahko uveljavljali za priznanje študijske prakse, potem ima fakulteta z organizacijami sklenjene sporazume, kamor greste študenti lahko na prakso, torej lahko vam poskrbi za ta del fakulteta, lahko pa si prakso najdete tudi sami. To sicer ne pomeni, torej praksa mora biti nekako povezana z materijo študija. Ni to, da greste, ne vem, čist XY, bom rekla, ali ne vem, v bife streč goste. Sicer nimamo nič proti temu, vendar to ni nekaj, kar je povezano z vsebino študija, študijskega programa, ki ga boste na katerega se boste vpisali. Tako da je, se pravim, ena možnost je priznanje prakse, druga možnost pa je, da greste na prakso in v okviru te prakse potem opravite vse potrebne aktivnosti, ki se znotraj prakse zahtevajo. V 3. letniku. Ali dobim status študenta kljub temu, da je izredno? Da, seveda. Ne glede na to, ali ste redni ali izredni študent, pridobite status študenta. In ne glede na to, ali ste zaposleni ali niste zaposleni, imate ravno tako status študenta. S to razliko, da vkolikor ste zaposleni, socialnih transferjev ne morete uveljavljati preko statusa študenta, pač pa preko zaposlitve. Kaj to pomeni? Recimo, če ste zaposlena oseba, si zato, ker imate status študenta, ne morete kupiti bonov za prehrano, ne morete uveljavljati pravice do cenejše vozovnice, zdravstveno zavarovanje nimate urejeno preko statusa študenta, ampak preko zaposlitve. Vkolikor pa ste brezposelna oseba, in mislim, da če niste vpisani v evidenco brezposelnih oseb na Zavodu za zaposlovanje, v tem primeru pa seveda lahko uveljavljate tudi socialne transferje preko statusa študenta. In tudi ne glede na to, koliko ste stari, tudi če ste starejša oseba ali mlajša oseba, status ni vezan niti na starost, niti na zaposlitev. Če vi lahko usklajujete svoje delovne obveznosti, študijskimi obveznostmi, potem se seveda lahko vpišete tudi kot reden študent. Kaj vse je vključeno v ceno? Ali je vključena literatura? V ceno so vključeni celoten ta študijski proces, torej vsa predavanja, in v ceno so vključena tudi, torej dobite tudi brezplačen dostop do knjižnice, tako na fakulteti kot tudi NUK-a. Imate 3 brezplačne pristope k izpitu, vkolikor gre za komisijski izpit, ga je treba plačati. To je pač v ceni. Literatura v to ceno ni vračunana. Literatura je na voljo v naši knjižnici, ki je zelo bogato založena. Imate pa tudi literaturo, torej razne članke in tako dalje, vam profesorji objavljajo tudi v spletni učilnici. Mogoče me tukaj lahko dopolni magistra Kerčičeva, da vam tudi pove, kako je s tem, kje vam učitelji to objavijo. Morda še enkrat poudarek. Tako, povedala. Zdaj, vsi predmeti imajo, ko bi rekla, nimajo poenoteno literaturo. Zdaj, če jaz povem recimo za svoj predmet v računalniškem praktikumu, lahko tudi pokažem, imamo o predmetu, ki je tudi en od elementov vsake učilnice, našteto literaturo spodaj.
In zdaj mnogi, recimo jaz imam tako, da imamo celotno literaturo v PDF obliki dostopno vsem študentom v učilnici. Skratka, sploh ni potrebno nobene dodatne literature. In jaz mislim, da kar nekaj predmetov je že urejenih na ta način. Zakaj? Zato, ker naši predmeti so, kot smo rekli, multidisciplinarni, pa hočemo biti tudi v koraku s časom. In če bi hoteli pisati učbenike take za nakupovanje, bi bili zastareli že zelo kmalu. Takoj, ne? Pri informatiki sploh. Tako da, ne vem. Ja, tako. Pa tudi verjetno tudi kakšni pravni zadeve, verjetno se tudi dodajo kakšne literature že v samo učilnico. Zdaj takole, fakulteta ima tudi lastno založbo, kot sem omenila prej, imamo tudi knjižnico, vendar ne kupujte knjig, preden ne začnete s predmetom in preden vam učitelji resnično ne povedo, kaj je tisto, kar boste resnično potrebovali. Morda neki nakupi niti ne bodo potrebni in boste lahko, kot že povedano, potrebno literaturo, vso gradivo dobili v spletni učilnici in pa tisto, kar tukaj ne bo na voljo v naši knjižnici, kjer mislim, da je zadosti enotna voljo. Tako da sledite tem začetnim navodilom, pa tudi potem naprej, ki so objavljene v spletni učilnici pri predmetu, pa boste točno vedeli, kaj boste mogli preštudirati, da boste uspešno opravili izpit. Tako, ko ste enkrat vpisani, pravi, če je vsa literatura v slovenščini, včasih se zgodi, da boste kakšno tudi v angleščini videli. Ampak težimo k temu, da je literatura v slovenščini. Hotela sem samo poudariti to, ko ste enkrat vpisani v EŠD študij, boste videli vse predmete vnaprej. Se pravi, ne bojo se predmeti odpirali šele takrat, ko se začne predmet, ampak bodo že vnaprej vam na voljo. In ta prvi sklop o predmetu je viden vsem, že na začetku, tako da že tam notri boste takoj na začetku, ko ste vpisani, tudi videli, kakšno literaturo zahteva predavatelj. In vsak predmet, kot vidite tukaj zgoraj, ima zapisano, kdaj se izvaja. Imate tudi urnike, koliko dobite, pa še znotraj vsakega predmeta imate zapisano izvedbo. Ali se da vpisati po prvem letniku, verjetno mislite na redni študij v drugi letnik? Da, to je možno. Če opravite vse predmete prvega letnika, pogoj so pač vsi opravljeni predmeti prvega letnika, da lahko preidete na redni študij. Seveda je potrebno dati prošnjo za menjavo načina študija, prepis iz izrednega na redni študij, kot že rečeno, 60 kreditnih točk, vse predmete boste mogli imeti narejene. Še kakšno vprašanje? Aha. Torej, hvala lepa. Če ni nobenega vprašanja, se vam lepo zahvaljujeva z magistro Keršičevo za današnje prisostvovanje našemu informativnemu dnevu. Vkolikor imate še kakšno vprašanje, nam jih posredujte na e-mail naslov referat@fnfu.uni@si. Lahko nas pokličete, lahko se nam tudi pridružite na naslednjih informativnih dnevih, ki bodo oglaševale naše sodelavke iz PR službe. Do tega drugega prijavnega roka je na voljo še nekaj časa, tako da kakršnakoli vprašanja se vam pojavijo, če je še kakšna nesigurnost, pa niste čisto prepričani, ali se vpisati ali ne, pridobite si vse informacije, ni neumnih vprašanj, zato ker zelo vas bomo veseli. Tako čim več, da se razjasni, zdaj tem lažje bo potem v nadaljevanju, pa seveda sprotni študij, kot je poudarila magistra Keršičeva, je praktično 80% narejenega predmeta, po moje lahko tako rečemo, te sprotne aktivnosti so že veliko, izpit je pika na i, tako da potrudite se, da boste to naredili, da boste lahko pač redno izpolnjevali obveznosti in da si ne boste povzročali dodatnih stroškov, to, kar je omenila magistra Keršičeva, če teh obveznosti v spletni učilnici, ki jih morate narediti
torej ki so pogoj za pristop k izpitu, ne boste naredili, boste mogli plačati po zdajšnjem ceniku 127 €, da se vam bo spet odprla e-učilnica, kjer boste vse to lahko delali. Plus vprašanje je, če se vam bo lahko odprla kadarkoli ali samo takrat, ko bo predmet po urniku nekako potekal na sporedu. Ne morete ga vi dobiti kar kadarkoli, ko se vi spomnite, pač pa takrat, ko predmet poteka v izvedbi, sicer online. Mogoče samo kot dodatek, ko naredite te vse pač pogoje, pa kljub temu izpita, je predmet na voljo vam celoten pač študijski obdobje, dokler ne boste naredili izpita. Tako da je tudi to, Ja, seveda. Ja, to pa, tako, kot redni študent, tudi vi, en letnik, zdaj, kot sem rekla, če slučajno kakšnega od predmetov ne boste naredila, boste imeli pač na voljo kasneje ga za narediti, ampak pogoji za vpis v naslednji letnik pa veljajo tako kot za vse ostale. Vse se da narediti, študij je narejen tako, organiziran tako, da poslušate sprva tiste predmete, ki so pač potrebni, da lažje razumete potem ostale predmete, ki si sledijo. In vse se seveda da narediti v enem letu, sploh ob sprotnem delu. Študij je 3-leten in ni podaljšan za izredni študij, torej ni tako, kot je morda včasih bilo že dolga leta nazaj, ko je bil za izredni študij, je bilo recimo 1 leto za 2 leti, torej 2 leti si študiral za 1 letnik, torej tukaj ni tako. In pa še to je dobra stran napram rednemu študiju, da imate predmet izpit. Če bi bil pa redni študent, imate pa od oktobra do januarja, do polovice januarja imate predavanje in potem se vam vsi izpiti zgostijo v 3 tednih. Tukaj boste imeli pa do januarja lahko že 2 ali 3 izpite narejene. To je tudi ta razlika, ki je morda nisva zadosti poudarili, toliko da malo vidite, da niste pod takim pritiskom, kar se tiče upravljanja izpitov, kot so redni študenti. Zdaj, jaz le vidim en velik strah pred matematiko. Kot take matematike ni, Zdaj pojavi se malo pri informatiki, ko delamo z Excelom, imate statistiko, pa če boste vprašali študente, boste videli, da ni ravno težava narediti statistiko, potem pa verjetno kakšen račun o ekonomiji, ampak ne, matematike kot take velikega ni. Nobeden od teh predmetov ni selektiven, imamo enega prijaznega predavatelja, ki je izjemno priljubljen, tudi magistra Keržičeva je med njimi, tako da se res nimate česa bati. Glejte, tiste matematike, kosinus, integrali, ne vem, kaj še vse je, tega ni. To, kar je bila nočna mora za nas, mislim, vsaj zame, jaz tudi ne bi. Tako. Sem malo Nataša tukaj sprašuje, ali tudi kdaj priznate kakšen izpit in za koliko časa nazaj? Aha, seveda. Ja, prošnjo verjetno, če je to zelo star izpit, prošnjo na komisijo, tako. Vedno se vloži prošnja za priznanje predmeta, velika verjetnost je za priznanje, če gre za priznanje predmeta, ki ste ga opravili na drugi fakulteti in je po vsebini podoben temu, ki ga izvajamo tukaj. Recimo, primer, če bi informatiko delali na primer na, ne vem, ekonomski fakulteti, pa ste jo tam naredili, je velika verjetnost, da se vam prizna na fakulteti za upravo, seveda nosilec predmeta preveri vsebine. Če imate kakšne predmete upravljene, je treba, vam svetujem, da to vložite takoj ob vpisu, to prošnjo, da boste imeli zadevo rešeno, še preden se bo dober študij začel in boste morda tukaj kakšno delo si prihranili, da vam ne bo treba študirati. Je pa tudi ta časovna komponenta zelo pomembna pri predmetih, predvsem, kjer gre materija zelo hitro naprej. Zdaj, če ste, ne vem, informatiko naredili pred 20 leti, dvomim, da bi bilo to lahko priznano, glede na to, kako razvoj tukaj gre naprej, ali pa pri kakšnem upravnem postopku in upravnem sporu. Medtem ko pri vsebinah, kjer ni nekih velikih sprememb v zelo kratkem času, je pa zelo verjetno, da bi se vam priznalo. Zdaj, kam in kdaj se to pošlje, kolegica je itak povedala, da lahko že takoj po vpisu,
prošnje za priznanje izpitov na komisijo za dodiplomski študij. Tako, obrazce imamo objavljene na spletnih strani, delamo tudi v smer, da jih boste lahko dali preko študijskega informacijskega sistema Studisk, do katerega boste lahko vstopali potem, ko se boste vpisali, in preko tega Studisa bo potekala interakcija ne samo preko Moodla, preko e-učilnice, na izpite se boste prijavljali preko študijskega informacijskega sistema, preko katerega boste tudi sledili urniku, da boste videli, kdaj se kakšen predmet začne. Do tega nismo povedali, ne? Eno je spletna učilnica, drugo je pa ta študentski ali pa študijski informacijski sistem, ki je na voljo za prijave na izpite, odjave, potem vidite rezultate izpitov gor, še kakšna druga splošna obvestila, ki se sicer objavijo tudi v Moodlu, se objavljajo tukaj. Tako da, in tudi, bom rekla, sklepe boste videli v Studisu. Vse to poteka, ne pošiljamo vam nič več po pošti. Odločitev komisije na vašo prošnjo boste videli v študijskem informacijskem sistemu in boste dobili znak na vaš telefon, da se, oziroma kakorkoli imate napravljeno, da ste dobili sklep in ga boste lahko v tistem trenutku, ko bo objavljen, tudi prebrali. Eno vprašanje bolj zate. Do kdaj lahko damo prijavo, pa kdaj bo znano, če smo sprejeti? Prijavo boste oddali med 20. in 27. avgustom, kot je bilo na mailu, bo tudi zelo oglaševano, tako da ni bojazni. Zdaj morajo najprej se vpisati tisti, ki bodo sprejeti v prvem prijavnem roku. Matura še vedno poteka. Zdaj za drugi prijavni rok, da vas ne bomo tukaj medli, za drugi prijavni rok boste rezultate izbirnega postopka dobili v drugi polovici septembra na ta portal, na katerega boste oddali prijavo. To je zdaj razlika napram prejšnjim let. Vse se je digitaliziralo, ministrstvo gre v to smer, da ne bo ničesar več na papirju. Torej, včasih še lansko leto smo posredovali navodila za vpis po pošti, ko smo dobili tudi mi rezultate izbirnega postopka, namreč nismo mi tisti, ki delamo izbirni postopek. Tako kot boste vi izvedli od nekod, da ste sprejeti, to dela Prijavno-informacijska služba Univerze v Ljubljani, dela izbirni postopek in preverja, ali izpolnjujete pogoje za vpis na študijski program, na katerega ste se prijavili. Tako kot vi izvete, tudi mi izvemo in potem vam bomo navodila za vpis posredovali na mail. Zdaj vprašanje, ali je možno, da bo tudi na izrednem omejitev vpisa? Mislim, da do zdaj še nismo imeli, ne? Ne, dolga leta nazaj, ja, ampak zdaj pa ne, tako da ni bojazni, da bi bila omejitev. Je ne bo, ker če bi bila, bi jo že uvedli. Tako da v drugem prijavnem roku bo na voljo prostih mest, odvisno od tega, koliko od teh prijavljenih bo sprejetih in se bo dejansko tudi odločilo za sam vpis. Tako da ni bojazni, da se ne bi mogli vpisati, če boste sprejeti na študij. Kar se pa tiče, ali je mogoče že prej preveriti, lahko sicer, ampak to je zgolj informativna informacija, mislim, to je zgolj informativno, ne moremo vam mi jamčiti v referatu, da vam bo to priznano. Bomo pogledali, če imamo že mnenje zbrano iz fakultete, lahko pošljete, kateri predmet ste naredili, učne načrte bo treba potem jeseni priložiti zraven prošnje in potem se glede na učni načrt preveri, ali je vsebina ustrezna za priznanje ali ne. O tem odločajo nosilci predmeta. Lahko pošljete mail, pa bomo informativno pogledali, kakšne so možnosti, tudi glede na časovno komponento, seveda, kar pošljete, ampak kot zgolj rečeno, bo to samo neuradna informacija, ki ne bo jamčila potem dejanskega stanja morda na koncu. Še kakšno vprašanje? Vam bom napisala tukaj mail, da boste vedeli poslati vprašanje. Pošljite, pa bomo preverili.
No, če ni več vprašanj, pa zdaj res še enkrat najlepša hvala, ker ste bili z nami in upam, da se vidimo jeseni, ko boste začeli s študijem na Fakulteti za upravo. Lepo popoldne vam želimo, vse dobro in nasvidenje. Nasvidenje vsem skupaj.